pravi, te današnje aktivnosti, ki jih vidite, dve so neko nadaljevanje celotedenskih aktivnosti, ki potekajo v okviru projekta Edward. Projekt Edward je projekt, ki ga vodi mednarodna organizacija prometnih policij, TISPOL, pod pokroviteljstvom Evropske komisije. V okviru tega projekta je za danes zastavljen visok cilj, da na evropskih cestah ne bi beležili smrtnih žrtev. Kot vemo, na evropskih cestah vsak dan umre približno 70 udeležencev cestnega prometa. V Sloveniji je trenutno imamo 76 mrtvih v prometu, lansko leto v enakem obdobju jih je bilo 73. Vse te številke nas obvezujejo, da nadaljujemo aktivnosti ali jih pa še oplemenitimo za boljšo prometno varnost. Jasno je, da za temi številkami stojijo ljudje, zato je to še toliko bolj pomembno. Naše policijske aktivnosti danes so tle usmerjene predvsem nadzor tovornega prometa avtobusov, seveda pa treba podariti, da to delamo skupaj z Inšpektoratom Republike Slovenije za infrastrukturo, ki gosti danes tudi inšpektorje iz članic Evropske unije in skupaj izmenjavamo izkušnje, se dopolnjujemo in seveda vse skupaj v cilju za boljšo prometno varnost. V okviru projekta Edward bi poudaril še to, da bi pozval vse udeležence cestnega prometa, da na spletni strani TISPOL-a, povezava je tudi na spletni strani policije, izpolnijo neke vrste zavezo, da bodo v svojih najboljših močeh pomagali oziroma se potrudili, da bo stanje prometne varnosti na evropskih cestah boljše. S tem projektom dvigujemo tudi neke vrste prometno kulturo in se pridružujemo ljudem, ki so že sprejeli to moralno zavezo, da poskušajo narediti vse, da se ta morija na cestah neha. Našim voznikom pa bi položil na srce, da naj bodo v prometu strpni, naj spoštujejo cestno prometne predpise, pazijo na šibkejše udeležence v cestnem prometu in pa seveda, da se malo zamislijo okrog tveganj, ki jih vsakodnevno vidijo na cestah, katerih so sami mogoče ogroženi, predvsem pa tistih tveganj, ki jih sami povzročijo, seveda, da naredijo vse, da teh tveganj ne bi bilo oziroma, da bi jih bilo čim manj. Inšpektorat za infrastrukturo organizira od 24. do 26. septembra poostren nadzor prevozov cest na prometu na treh nadzornih točkah prepovedi. Poleg naših inšpektorjev nadzoru sodelujejo še policija, mobilne enote FURS in nadzorni organi iz Nemčije, Češke, Madžarske in Hrvaške. Vsem gostujočim nadzornim organom se zahvaljujem za udeležbo in za strokovni prispevek k izvajanju nadzoru. Mednarodni značaj transporta, razvoj tehnologije in pojav manipulacij zahteva od nadzornih organov, inšpektorjev in ostalih vse več strokovnega znanja. In tako sodelovanje oziroma take akcije, kot smo jih priča danes, pripomorijo predvsem k strokovnemu izpopolnjevanju nadzornih organov, k izmenjavi dobrih praks pri delu in k uveljavljanju enotnega pristopa pri izvajanju nadzorov na področju cestnega prometa. Odstranitev pretežkih in tehnično neustreznih vozil ter izločitev prehitrih in preutrujenih voznikov je sigurno pot, ki prispeva predvsem k večji varnosti v cestnem prometu, pošteni konkurenci in vzdržnim delovnim pogojem za voznike. Ureditev nadzornih točk, takih kot je Dolinsko sever, na kateri se nahajamo sedaj, pa omogoča vsem nadzornim organom bolj varno in bolj učinkovito delo. Ja, v teh dneh so bile odkrite manipulacije na tahografih,
Odkrite so bile tudi neuporabo voznikovih kartic, kaj smo še odkrili, tudi seveda kršitev v zvezi s tehnično brezhibnostjo vozil, predvsem na prikolicah, a ne? Torej, da naprimer zavorni sistemi ne delajo ustrezno. To bi zaenkrat, no, zdaj. Lahko mogoče povemo, če so kršitelji pretežno tuji državljani ali domači? Zdaj mogoče pretežno tuji državljani, tudi pri domačih seveda ugotavljamo kršitve, no, ampak v dosti velikem procentu tudi